Če pa bi pogledali in če bi vedeli, da je ta, poslušajte, povem vam to, kar je res. Lahko si resnico prilagajate ali pa prikrajate. Cerkva ne bi skrbela za ljudi. Dovolite. Če bi bil ta objekt že prej vrnen, bi bil namenjen mladim. Poglejte, dejte, vi
biti tok razsodni. Objekti, v privatni lastnini, zasedate privatno lastnino in odtujena lastnina! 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 Ne bomo zopet nobenega opravili nobene presidne sredstva. Ne moramo, ste nam zablokirali zbor. Ne bomo začeli presidne sredstva in ugotavljali zbor. Kdo je omenil obet zasedal? Ejte stranski škola, ne stranski škola, ni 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 razlastimo kapitaliste. Osvobodimo policiste, razlastimo kapitaliste, osvobodimo policiste. Svoj namen ste povedali, protestirali se, tudi tako, a ne, in potem je najboljša pa lepo, lepo, ne, ni vas prostor, ne morate se družiti. Na skupščini bomo povedali, po mojem, da se bo šlo. Bomo videli, kaj se bo skupščina odločila, vi pa, če mislite, kaj delati, poskrbite, da intervencija zakonita. V času skupščine, normalno, tako kot izmere. Na to, ki je skupščina, ne ste mer puste. Noč spet. Redo, ja bom tudi to upravnika se znamo. Hvala. Zdravim, poključujem se vsi od prejšnja akcija Puč. Ne spravi, gremo do konca. Vemo not, naj nas odnese v ven. Odprimo ta jeben konflikt. Ja, ja na! Ja na! Pa ja probamo pač na temu fajta, da se lahko enkrat na teden, da jim dajo plec. A veš, pa brez pač, da si izborijo. Tako, nekako. Koliko če prej povedam, neka taka institucija nima pravice, da nam govori, kaj ne počnemo. Zon 1 pa zon 2 poravnal svoje dolgove in svoje, pač nekaj izkorišča vse nas, potem se lahko tudi mi tu, v bistvu lahko gremo to, ko bo še ne oni odgovarjali.